svojo pripričan Matjaž Ljuk, povezani tudi s premagovanjem strahu. In da lahko premagamo znanjem, spoznavanjem, odzivanjem, k čemu po svojih močeh pripomorejo tudi osnovnošolci. Ti svoje znanje utrjujejo z vrstniki, učitelji in ga prenašajo tudi v družine. Ob dnevu odprtih vrat so člani Radio Kluba Elektron Brežice predstavili svoje aktivnosti in radijsko tehniko. Na ogled so postavili kratkovalovno radijsko postajo z mobilno anteno, s katero lahko v ugodnih pogojih vzpostavijo radijsko zvezo z vsemi državami sveta. Obiskala jih je Suzana Vahtarič. Nekaj računalnikov, radijskih postaj in antena ter različne tehnike in so povezani s svetom.